Naša oddaja Dobro jutro se nadaljuje in zjutraj sem obljubila minute za upokojence in vedno jih pripravimo skupaj z Zvezo društev upokojencev Slovenije in tudi tokrat predsednik Janez Sušnik. Zdaj vas že pravzaprav dolgo ni bilo pri nas. Janez, dobrodošli. Hvala lepa. Pravzaprav sva začela zelo zanimivo temo. Namreč vi imate vse sorte pobud in zdaj si želite, da bi tudi upokojenci pravzaprav nadaljevali, se tudi tehnološko opismenili. Namreč ta čas je nenazadnje pripeljal do tega, da tudi vi in vaši kolegi delate na spletu, da se oglašate na telefon, ampak da imate pisarne doma in pravite, starejši sploh nismo rezervirani do tega. Samo naučiti se moramo uporabljati to sodobno tehnologijo. Glejte, malo odpora je bilo v začetku. Ja. Ko smo pa videli, da fizičnih stikov ni mogoče, se je vsak potrudil in smo dali navodila. Posebno mi se bolj po Zoomu pogovarjamo, pa tudi, mislim, ujačali smo spletno stran, to se pravi informacijski sistem, ZDUS Plus je, imamo kar nekaj teh stvari, da se da informirati članstvo. Medsebojno komuniciranje je pa edino pri nas dobro urejeno pri programu Starejši za starejše. Tam imajo vse koordinatorke na terenu dejansko svoj računalnik in vnašajo podatke o osebah, kateri nudijo pomoč. Ampak ostala društva, pa nekatera sploh nimajo, iz razlogov, da tam tudi ni možnosti izpostaviti povezave, da so črne lise, nekateri pa še kar nekajšen odpor proti računalniku. Mi smo se zdaj odločili, da bomo naredili akcijo v sleherno društvo računalnik, in da gremo v izobraževanje ljudi v računalniški, rekel, tehniki, da jo vsaj za silo obvladujejo, da znajo sprejemati elektronsko pošto, oddajati, da na internet pogledajo in tako naprej, vse te stvari, ko so. In to bi bilo že veliko, potem se pa že nadaljuje izobraževanje naprej. Tako da bi jih tukaj začeli izobraževati, namreč ne bo šlo drugače. Lejte, v sodobnem svetu, brez elektronskih povezovat, sodobnih prijemov, medsebojnega komuniciranja je treba to uporabiti. Hočeš, nočeš. Starejši bojo težje, mlajši, ko prihajajo, bojo lažje. Nekateri imajo že nekaj znanja z tega področja, nekateri starejši bojo pa rekli, se mi nas plača za te par leta, ne? Ampak vseglih moramo na ZDUS-u zdaj akcijo pokrenuti, da bomo do tega cilja prišli. Se pravi, to je čisto nova pobuda oziroma akcija, ki jo boste zdaj delali. Kako boste pa to uredili, da dejansko boste poskrbeli, da bo povsod to omrežje? O teh črnih lisah smo tudi mi nekaj časa nazaj govorili, ko smo recimo o šolarjih govorili, ker so ugotovili, da nekje pač ne morajo, ni pokrito omrežje. Ja, pogledajte, prav zdaj smo se o tem problemu tudi pogovarjali in bomo poskušali te operaterje, ki so na terenu, Telekom, T2, Telemach, pa ne vem, kdo še vse je, da poskušamo izpostaviti te povezave, ker prej ali slej jih bojo morali. Saj ne more sleherna hiša ostati v Sloveniji brez vode, brez elektrike, brez tudi te elektronskih povezav ne gre več. Smo v 21. stoletju in je treba pač to postoriti. Nič ne pomaga, Prej ali slej. Če bojo dali v svoje programe in plane, bojo tudi naredili. Bojo postavili nek oddajnik, nek stolp, pa bo ta stvar pokrita. Velja, poglejva, kaj imava danes na dnevnem redu. To sem rekla zato, ker je ta rubrika mogoče nekoliko drugačna, namreč to so minute, ki jih v naši oddaji prav posvečamo vsem vam upokojencem, Zvezi društev upokojencev Slovenije in tukaj se pravzaprav pogovarjamo o vseh aktivnostih, vsem tem, kar imate na voljo in nenazadnje lahko poslušamo tudi vaše pobude. Če imate kakšno, naj jo lahko tudi v tem času pokličete. Bova pa zdaj pogledala res tiste najbolj aktualne procese, postopke, ki tečejo, aktualne tematike, s čimer se tudi ukvarjate. Recimo zanima nas, kateri so tisti doseženi ukrepi za izboljšanje gmotnega položaja upokojencev. Zdaj je tukaj novo leto in če pogledate za leto 2020, kaj bi rekli, gospod Sušnik, kaj ste uspeli doseči? Poglejte, jaz mislim, da je bilo leto 2020 leto, kar prilično velik napor vložen, da se je gmotni položaj upokojencev izboljšal.
ne da se popraviti vseh napak pri sprejemu zakona SPIZ-1 v letu 2000, ko je bila upokojevanje takrat pod drugimi pogoji in potem zaradi neusklajevanja od leta 2010 do 2015 in pa sprejem zakona SPIZ-2 2013. Mi smo v letošnjem letu uspeli, seveda je tudi vlada bila za to, tudi poslanci za to, da se je naredilo usklajevanje v lanskem februarju za 3,2, v decembru za 2% in letos januarja za 2,6. To je usklajevanje. To, če še to multipliciramo, da nas seštevamo sami, to 7,9. Ni tako malo ne v koledarskem, ampak v 12 mesecih. Poleg tega se je uspelo ob tej virusu doseči krizne dodatke dvakrat. Enkrat v mesecu aprilu, enkrat v januarju. Uspelo se je tudi letni dodatek, kljub temu, da pa letni dodatku imamo malo pripomb, ker gremo po ZIPRS-u in ne po sistemskem zakonu. Tukaj malo pripomb, ampak vseeno je tudi letni dodatek bolj naklonjen članom, ki imajo nizke pokojnine. Tako da je tu dobro. Potem odmerni odstotek počas gre navzgor. Novi upokojenci, ki prihajajo, imajo že letos tudi 1,% višjo pokojnino. To se pravi, da naš cilj, da pridemo, ko smo ga predlagali leta 2017, da bo 63,5 in se izravnal z ženskami, gre postopno navzgor. To se pravi, to je kar nekaj dosežkov, ki smo jih na gmotnem položaju dejansko dosegli in jaz bi rekel tako, da seveda, kot sem rekel, vseh tistih padcev, ki nekoč je bilo 10-letno povprečje, danes je 24-letno povprečje, to je velika razlika pri upokojencih, tako da vsega se da popraviti, vendar se pa letos, oziroma leto 2020, se je pa toliko popravilo, da jaz mislim, da upokojenci lahko rečejo, ja, dobro je bilo, hvala. Seveda, tisti s nizkimi bojo še zmeraj rekli, premalo je bilo, bi bilo treba drugače narediti. Jaz se s tem strinjam, vendar zaenkrat je pač tako. In jaz z našim naporom in tudi z naporom, ki ga je vložila stranka Desus in še nekatere stranke skupaj z vlado, jaz moram reči, da se tako leto ponovi. Da bomo tudi primanjkljaj decembrskega usklajevanja 2% zapolnili vrzel od neusklajevanja iz leta 2010 do 2015, ker ima država do upokojencev dolga še 3,6%, bilo ga je pa 8,6%. Tako da gre postopoma to navzgor in jaz mislim, da je to ta prava politika. Eni pravijo, da bi mogli letos dobiti v celoti to izplačano. Jaz bi zelo vesel, če bi to bilo lahko. Če bo pa rekli, letos bomo tudi decembra dali 2%, pa drugo leto še nekaj, da poravnamo stare dolgove do upokojencev. To se mora zgoditi, ker pogledajte, pokojnine niso velike. 300,000 upokojencev dobi manj kot 700 evrov. Malo je to. Če se bojo plače dvignile, ker se zdaj nek trud vlaga, potem bo tudi na pokojninskem sistemu zadeve nekoliko boljše. Tako da takrat mi smo začeli s 500 evri, če se spomnite, pokojnine za 40-letno delo brez dokupa imajo danes tisti že skoraj 600, pa je to še vedno premalo. Dokler ne preseže praga revščine, toliko časa je zadeva za primerno življenje. Zadost, toliko časa je treba še nadalje se truditi, da ljudje res dostojno živijo. Dostojno življenje pa vprašljivo, pod kakšnimi pogoji, kje človek živi, v mestih zapravijo več, imajo manj možnosti, na podeželju je življenje nekoliko drugačno se tudi pomagajo z drugimi zadevami, tako da je, da ne glede kako je treba dodatne napore v letošnjem letu in še v prihodnjih letih dejansko speljati, da bojo upokojenci, da ne bojo, bi rekel, zapostavljeni. Glejte, zelo se včasih občuti, kot da nas ni treba,
kot da nismo v svojem delu, v aktivnem delu svojega življenja postorili vse, ampak smo eden več, drugi manj in je treba človeka v tej starosti spoštovati. Mu je treba nuditi vse mogoče pomoči, ali je, če je penzion prenizek, je potem še socialna pomoč, ne? In pa druge pomoči, kot se jih danes nudi, tako da jaz mislim, da smo letos bili, v letu 2020 se reče, ne, na dobri poti in smo izboljšali položaj. Kdor bo rekel, da nismo, je to slabo povedano. Kaj pravite gledalci? Dobro jutro. Slišim, da vas je zelo, zelo veliko, tako da poslušava nekaj prvih pobud. Dobro jutro. Dobro jutro. Halo? Ja, izvolite. Ja, to Marjan Zajdovščine. Mene zanima, če bo tu, zdaj sem dobil 10 evrov približno, ne? In me zanima, če bom dobil tudi naslednji mesec 10 evrov, ali bo ostalo, ali bo znižali, ne? In samo še eno kratko vprašanje, če bomo dobili dodatke za rekreacijo junija meseca ali julija 300 evrov, no? Ker jaz mislim tu, zdaj me dve kratke vprašanje, če odgovorite. Ja. Ja, hvala, dio. Lahko odgovoriva to, ali je to načeloma za spis? Za rekreacijo bo v mesecu juniju. Nekoliko več bo izplačano v 5 razredih, kot je bilo v preteklem letu. Celo 20 milijonov, to za vas ne pomeni neka številka, za nas pa se kar nekaj povečajo te izdatki za letni dodatek, to bo. Pa še eno vprašanje je gospod postavil za... Ja, to je bilo pa na začetku, da je dobil 10 evrov dodanega očitno pri pokojnini, ampak ni pa povedal, kaj je bil to za en dodatek. Ja, gledajte, meni je izredno žal, če ima kdo nizko pokojnino, je tudi pri tem v sklejevanju, recimo, če je 2%, pa če je nizka pokojnina, je to zelo malo. Če pa gledamo skupaj, kaj je bilo v letu 2020 ukupno z januarjem postorjeno, govorim februar, januar z 2,6, pa je nekaj. Pri ta nizkih pokojninah ni prav veliko, tudi 7,8% ni veliko, ampak vendarle gre navzgor, ker morate nekaj vedeti. Tudi delavci izgubljajo službe, zmanjšujejo se plače, namesto se povečujejo. Skratka, ta koronavirus je dal zelo, bi rekel, težek pogoj, tako tudi za delavce, ki so zaposleni, smo pa upokojenci svoje dobili tisto, kar je bilo dogovorjeno in po zakonu, in jaz se tudi po koalicijski pogodbi sklicujem, da je vlada izpolnila obljube po koalicijski pogodbi. Še nekomu dobro jutro, preden zaključimo. Kdo je z nami? Halo. Dobro jutro. Halo, se slišimo? Ja, izvolite. Ja, jaz bi imel vprašanje za gospoda Sušnika. Kaj bo zveza naredila glede, jaz sem šel v pokoj leta 19 in sem šel s količnikom 57, pa cela nekaj. 25, ja. Ja, tako drugi pa hodijo zdaj z višjim, mi pa smo ostali na enakem količniku. Kaj bo z nami? Mi smo tudi, drugi bojo v prehodnem obdobju prišli na 64, mi pa ostanemo na 57 po revčeki. Hvala za odgovor. Res je, gledajte, ta odmerni odstotek, ko se z leta v leto povišuje, je za upokojence, ki grejo na novo v pokoj v tistem letu. Za tiste, ki so šli pa prej, je pa edino to, kar se povišuje usklajevanje pokojnin. Ta odmerni odstotek zaenkrat ni bil predmet razprave, kaj je s tistimi, ki so šli pred leti v pokoj, da bi tudi za nazaj bila nekaj izračun narejen. Jaz mislim, da morda, pa če bo dosti teh pobud, da se lotimo tudi tega vprašanja, da bi se morda to ni v naših rokah zveze, ampak pobudo pa lahko damo, to je več ali manj vprašanje vlade in pa parlamenta, če bo to stvar dejansko akceptiral, ker pa dvomim. Ker te poskusi so že bili, da bi se za nazaj to obračunalo. Vendar je bilo tolmačenje, da tistih so šli prej, recimo 2019, ko ste vi rekel, ste že bil, bi rekel, na dometu usklajevanj rednega in izrednega usklajevanja in vam to dejansko ne pripada. Jaz vam več ne znam povedati, to zaenkrat velja. Najlepša hvala. Mi bomo zaključili za danes minute za upokojence, ampak nadaljujeva naslednjič, kajti imava še kar nekaj izhodišč in tematik, ki so aktualne zdaj
na vaši zvezi, je res. Tako da hvala za danes, ostanite zdravi, predvsem ostanite dobro in fit in dobro razpoloženi in se vidiva prihodnjič. Hvala lepa.